Dobro večer, drage gledalke, cenjeni gledalci. V informativnem uredništvu vaše televizije smo spet pripravili zbir aktualnih regionalnih vsebin in jih strnili v sobotni VTV magazin. Vabljeni k ogledu in v našo družbo. Predsednica Zveze svobodnih sindikatov Slovenije Lidija Jerkič se je v Slovenj Gradcu sestala z vodstvom podjetja Adient, kjer so se lastniki dokončno odločili, da zapro tovarno. Brez dela bo ostalo okrog 430 delavcev. Prvi zaposleni delavci v proizvodnji, okrog 160 njih, odhajajo konec meseca julija, potem pa po programu zapiranja naprej. V letu 2022 sledi dokončno zaprtje tovarne. Ker se je vse skupaj zgodilo čez noč, v sindikatu prizadevajo, da bi odpuščeni poleg zakonsko določenih odpravnin dobili še kaj. Danes smo poklicali na pomoč naše pomagače iz Zveze, sindikata Zveza svobodnih sindikatov Slovenije, da nam pomagajo rešiti težavo, kar še lahko, ker podjetje zapiramo. Delavci, ki smo izmučeni, dolgotrajno smo delali v podjetju, pa pričakujemo več kot zakonsko odpravnino. Pričakujemo zato, ker smo se angažirali vrsto let, vedno smo do lastnika izpolni vse njihove glasbene želje, ki so jih imeli, poleg rednih želj. In upam, da bo nam prisluhnili, da bomo lahko delavcem vsaj malo dodatno poplačali ta trud, da ga bomo prijeli. In smo populacija, ki nas je v podjetju skoraj polovica starejših od 50 let, teže zaposljivih. In prid do pokojnine ni lahko. Zagotovo so izkušnje, ki jih imamo v centrali, širše, kot so izkušnje kolegov v Adientu. Pri njih se je to zgodilo zdaj prvič, sami se spopadajo s to situacijo. V zvezi imamo pa vendarle primerljive situacije po različnih podjetjih, ki na eni strani lahko služijo kot izkušnja, na drugi strani pa seveda ne morejo biti posnetek ena za ena. Vedeti je namreč treba, da imamo v vseh teh podjetij, štiri imamo v tem trenutku v postopku likvidacije, različne lastnike z različnimi finančnimi situacijami, z različno zgodovino v Sloveniji. Pomembno pa je tisto, kar smo na današnjem sestanku tudi povedali, da tako kot želijo imeti predvidljivo situacijo, delodajalci jo želijo imeti tudi delavci. In takole presenečenje z danes na jutri v zapiranju podjetja je res poseg v našo varnost, v naše plane, ki jih kot posamezniki imamo. Kot če pravi Rošer, se zdaj na ulici o morebitni prezaposlitvi delavcev govori marsikaj. Konkretnih informacij pa še ni na vidiku. Ampak naši delavci še vedno želijo delati tukaj. Ne da se selijo v druge regije ali v druge kraje. Želijo delati tukaj. In tudi moj cilj je, da če že ne bo tukaj Adient, naj bo nekaj drugaj, pa naj delavci delajo tukaj. Prva proizvodnja iz podjetja odhaja konec julija, potem pa do konec decembra. In to je rekel, da 412 ljudi. Podjetje se je popolnoma zaprlo naslednjo leto v maja. Ker naš cilj je, da do konec aprila se izpogajamo do te mere, da bomo delavcem lahko rekli, imamo nekaj več ali pa nimamo. Zdaj po informacijah, ki so bile dane tudi preko sredstev javnega obveščanja, je za to lokacijo kar nekaj zanimanja. Tudi moje vprašanje danes je bilo, kaj namerava lastnik s to lokacijo v nadaljevanju, ali bo puščal kakšno proizvodno še tukaj noter ali pa kaj podobnega, in informacija je bila, da se bo lokacija prodajala in da se išče nek strateški vlagatelj, ki bi lokacijo kupil, pomen hale. V teh halah jaz predvidevam, da bi se znala v mogoče ne naslednje leto, ampak leto kasneje odvijati proizvodna,
kjer bodo tudi te zaposleni dobili zaposlitev, če le ne bo ta virus naredil kaj posebnega. Ne? Ampak po pričakovanjih, pa po zanimanjih, pa jaz mislim, da obstaja možnost, da se lokacija tudi delovno obudi. Želijo delati v domačem okolju zato, ker so tukaj navajeni, zato, ker lahko pravočasno pridejo iz službe in še do vrtca, da lahko dvignejo svoje malčke. Starejši delavci jim je pa vožnja tudi otekočena in to jim je cilj delati v domačem okolju. Po tistem, kar sem jaz poslušala oziroma kar sem lahko slišala, so verjetnosti zelo velike. A ne? Jaz se spomnim slovenske industrije jekla, ki je še nedavno tega iskala delavce z celo z 200 evri, ne? Če zaposleni pripeljajo koga. Vem, da ta Mežica išče delavce, vem, da se v Gorenju zaposlujejo. Ali so to popolnoma primerljive zaposlitve, ne vem, ampak vendarle je število prostih delovnih mest zaenkrat še na razpolago, ne, tako da, če smo nekoliko pozitivni, jaz računam, da se bo v januarju mesecu, ko se bo večina ljudi ne, znašla v tej situaciji, našla pa še kakšna dodatna zaposlitev, če bo le COVID mimo. Jaz mislim, da nihče od vas ali pa nas ni pričakoval en mesec nazaj informacije, da se Adient zapira in taka presenečenja so še mogoča, ne, težko jih je izključiti. Zdaj, selitve proizvodne v zlasti na jug, a ne, kar se dogaja tudi v Adientu, so tudi pričakovane. V principu gre za iskanje slabše plačanih delovnih mest. Ne, če se spomnite, že pred časom je na ta način preselil proizvodno Gorenje, Tiki, a ne, je zapiral v Sloveniji in se selil tja. Ampak kot rečeno, zdi se mi, da smo v enem obdobju preoblikovanja slovenske industrije, ki je potrebno, a ne, da morda zgubljamo delovna mesta z nižjo dodano vrednostjo, da bo pa to odprlo priložnost za tista z večjo dodano vrednostjo in tudi z višjimi plačami. Kar posledično pomeni, še dodaja Jerkičeva, da se sindikatom ne bo treba več trikrat letno pogovarjati samo o minimalni plači in da teh ne bo več. 2. aprila se je iztekel rok za prijave za vpis devetošolcev v prvi letnik srednjih šol za prihodnje šolsko leto. Zaradi razmer epidemije vsi postopki potekajo na daljavo oziroma preko spleta. Letošnje stanje prijav osnovnošolcev je kljub trenutni situaciji dobro. Število prijav na šolski center Velenje je v tem trenutku podobno lanskim. Nekoliko manj pa je na področju gostinstva in turizma, kar pa je glede na to korona situacijo ali pa COVID situacijo seveda tudi razumljivo. Je pa zdaj to prvotno stanje prijav, v nadaljevanju bo seveda še določene spremembe do 1. septembra, ko se bo novo šolsko leto začelo. Gotovo je pa letošnje leto prav posebno za bodoče dijake, kajti verjamem, da je več pomisleka in strahu pred vstopom v srednjo šolo, ravno zaradi tega, bi se reklo, zelo, zelo posebnega leta za učence 9. razredov, ki zdaj zaključujejo osnovno šolo. Ampak jaz sem prepričan, da bomo v sodelovanju tudi z ravnatelji in pa z učitelji v osnovnih šolah, torej in naši učitelji, nekako bomo našli tisto točko tudi znanja, lahko rečem, do katere so prišli v osnovni šoli in bomo nekako iz teh temeljev gradili potem tudi v srednji šoli naprej. Tako da mi se kot šolski center tega zelo zavedamo in bomo v tem smislu tudi pripravili ali pa bi se reklo olajšali ta prehod potem na srednje šolsko izobraževanje. Prijave so na srednjih šolah prejeli. Seveda pa vse zdaj zanima, kakšni so naslednji koraki za vpis novincev. V četrtek 8. aprila popoldne bo na spletni strani Ministrstva za šolstvo objavljeno stanje prijav, kjer lahko grejo kandidati pogledati, kam so dali prijavo, kakšno je stanje prijav. Potem pa imajo do 22. aprila čas, da prenesejo prijavo drugam, ukolikor si je kdo mogoče premislil glede tega, kam je dal prijave. Glavnina kandidatov pa prenaša
zaradi tega, ker je na programu, kamor so dali prijavo, kaže na omejitev vpisa. In potem, če se odločijo, da ne bojo ustrajali, tam prenesejo program, kjer omejitve ne bo. Kako bo letos potekal vpis glede na situacijo? Vpis bomo ne glede na situacijo, najbrž tudi letos v svetovalni službi v Velenju opravile nadaljavo, kot smo ga lani, kar pomeni, da bomo oblikovali eno aplikacijo, ker vpis v bistvu gre samo za izmenjavo dokumentov. Kandidati bodo po pošti od nas dobili potrdila vpisu in vse ostale dokumente, ki jih potrebujejo. V aplikaciji nam bodo pa posredovali vse podatke, ki jih še potrebujemo. V teh dinamičnih razmerah, kjer usposabljajo za tehniško usmerjene izobraževalne programe, izvajajo tudi praktični pouk. Na področju praktičnega pouka smo se trudili narediti največ, kar se v dani situaciji da narediti. Najmanj težav smo imeli na področju računalništva. Naši učitelji se malce pošalijo, ko rečejo, da v programu tehnik računalništva je taka situacija, kot je kar neko naravno stanje. To pomeni, dijaki s tem nimajo težav, računalnik je glavni in edini stroj pod navednicami in zato težav tukaj ni. Vseeno pa manjkajo tiste socialne interakcije, dijaki tudi to pogrešajo. Medtem, ko tudi nismo imeli težav na področju rudarstva, tukaj nam je zelo šel nasproti premogovnik, ves praktični pouk je tam nemoteno potekal. Na ostalih področjih, kot je elektrotehnika, mehatronika, strojništvo, avtoserviserstvo in ostala tehniška področja, tukaj smo pa naredili vse, kar se v dani situaciji da narediti. To pomeni, konkretno naši učitelji so prišli v prostore MIC-a, šli so v delavnice, pokazali orodja, pokazali postopke, načine in se s tem čim bolj približali dijakom. Seveda veliko je bilo projektov, ni pa na koncu še vedno, ko gledamo pod črto to, kar bi si želeli. Model C je bil tukaj nadgradnja in si kar v dani situaciji želimo, da to čim prej pride nazaj. Dijakom bodo ponudili dodatne možnosti okoli praktičnega pouka v šoli, ukolikor bodo razmere to seveda dopuščale. Na tem področju imamo pripravljene alternative, možnosti. Dijakom bomo ponudili krožke kot tisto obliko interesne dejavnosti, ki jo izberejo ali pa ne izberejo. Ampak na področju krožkov je takole. Trenutno jih ne moremo izvajati, kajti velja pravilo tako imenovanih mehurčkov. To pomeni, da je razred zaključena celota, je tisti tako imenovan mehurček in mešanje, kar je pa tipična lastnost za krožke, pač tukaj ni možna. Verjamemo, da bo to kmalo možno, mi imamo vse pripravljeno in ponudili bomo tistim, ki to želijo. Eno izmed glavnih vprašanj za srednješolce in starše je prav gotovo, kako bosta letos potekala poklicna matura in zaključni izpit. Imamo že izkušnjo iz lanskega šolskega leta, ko ni bilo na tem področju kaj dosti drugače, pravzaprav letos še malce več vemo, imamo več izkušenj. Državni izpitni center je tukaj že podal tiste ključne dokumente, če jih povzamem na področju poklicne mature, bo tako imenovan dobropis na področju pisnih delov izpitov v 10% za potencialno neuspešne. To je velika dodana vrednost in 15% vprašanj za ustni del izpitov smo že izločili. Dijaki to vedo oziroma jih bomo v tej smeri še pripravljali. Kar pa zadeva zaključnega izpita je pa v izključni pristojnosti šole. Tukaj se bomo poravnali po zelo podobnih principih, ki veljajo za poklicno maturo. Ključno je, da gremo dijakom nasproti. To bomo pa tudi izvedli, znali narediti. Vse podrobnosti so objavljene tudi na spletnih straneh. Med panogami, ki so najbolj prizadete zaradi epidemije in ukrepov v zvezi z omejevanjem širjenja okužb SARS-CoV-2, je tudi šport. Od 1. do 12. aprila so bili ponovno prekinjeni vsi treningi in tekme, tudi prvoligašev. Športniki, trenerji in športne organizacije v en glas zahtevajo, da se odpravijo omejitve v zvezi s treningi in tekmovanji. V času zaprtja države so dovoljena le mednarodna tekmovanja, svojega dela pa ne smejo opravljati niti poklicni športniki. Še daljša je prekinitev pri klubih nižjega ranga in v mlajših starostnih kategorijah. Krovna organizacija športa, Olimpijski komite Slovenije, ves čas poziva pristojno ministrstvo in vlado, da odpravita tako drastične omejitve, saj športna dejavnost v drugih državah ob spoštovanju ukrepov poteka tudi v času pandemije.
prekinitev v delovanju športa, ne, zdaj, če ga enkrat razmejimo na tekovalni, drugič pa na, bom rekel, rekreativni, je seveda zelo zaskrbljujoča, ker namreč izgubljenega ne, v športu se ne da nadoknaditi, še manj se da to na uspešen način nadoknaditi, kvečemu se lahko zgodi, da prekinitve, pa potem bolj intenzivni trening pomeni dost poškodb, kar pa pomeni še potem naprej neomogočenje športnika za izgubljeno sezono, tekovalno ali še potem tudi za kaj več. Ob tem gre tudi za psihološki učinek omejitev. Če te nekdo nekaj omejuje, se potem na konc koncu na to narekovajo lagodje ljudje navadijo. Nekateri si potem več ne želijo nazaj. Nekateri potem ugotovijo, da je mogoče boljše, če so pri televizorju, pa če virtualno igrajo igre, ki so tudi športno povezane, ne, ampak to je daleč od tistega, kar je drugače običajno. Zato so tudi na Olimpijskem komiteju Slovenije upali, da bo vlada prisluhnila stroki in tudi pritisku športne javnosti, ter da se stanje športa vrne vsaj na raven pred letošnjim 1. Aprilom. In da se predvsem, ne, to je pa zelo pomembno, v šolskem sistemu to prepozna, in če ne zdaj v teh dveh mesecih do konca šolskega leta, vse v naslednjem šolskem letu, število športne vzgoje iz 3 oziroma 4 ur, odvisno od triade, aktivnost poveča vse za 1 uro na teden, zato da vsaj na nek način, bom rekel, mladi pridobijo nazaj tisto, kar so zdaj v teh v tem letu ni pa pol, na koncu koncu že skoraj izgubili. Ob tem je dejstvo, da med športniki obsežnejših izbruhov okužb ni bilo. Ne, najmanj ne, se je zgodilo to v tem športnem področju in seveda, ne, če se ne želimo, da bo pa šport res na nek način izgubil živce, kar upam, da jih ne bo, in bo na črno, sivo in ne vem, na kak način treniral, ne, dovoljmo ali pa ne dovoli država, da trenirajo pod nadzorom, ker ko je pod nadzorom, potem so vsi ukrepi, je, bom rekel, preverjanje covidnosti in vse ostalo res pod nadzorom, če pa tega ni, ne, se pa tako od vseh ostalih dejavnosti, kjer se poskuša zadeve obiti, tudi v športu lahko to zgodi, jaz upam, da to ne bo potrebno. In kako te razmere doživljajo šaleški športniki in športne organizacije? V Športno zvezo Velenje je vključenih 58 športnih društev in klubov, po podatkih mestne občine Velenje pa je vseh različnih športnih subjektov okoli 120. Po oceni je tako redno športno aktivnih okoli 4000 prebivalcev, med njimi je 170 kategoriziranih športnikov. Leto 2020 je bilo seveda v znamenju epidemije. Že samo gibanje, že sami treningi in vse ostalo je bilo zelo omejeno, zelo, bom rekel, težko, to da klubi so se prilagodili. Iz tega vedno velja, da športniki se prilagodimo vsaki situaciji in vsak klub se je nekako prilagodil tej situaciji. Nekateri so športne vadbe, treninge prestavili na splet, na individualni bazi, se pravi, več je bilo potrebnih nekih konkretnih dogovarjanj z trenerji, z strokovnimi sodelavci, tako da ta korona situacija je seveda pustila velik pečat tudi na športnih klubih in društvih. Po nekaterih ocenah zadnje situacije bom rekel, da četrtina otrok je prikrajšana pri sami športni vadbi in iz tega sledi nekatere analize kažejo, da bomo čez leto dve imeli do 20.000 manj vadečih otrok, iz tega tudi sledi manj kategoriziranih in uspešnih športnikov, ki jih imamo tako v Velenju kot tudi v Sloveniji. Ker niso bili v celoti izvedeni športni programi, to lahko vpliva tudi na njihovo letošnje financiranje, vendar pa mestna občina Velenje ni zmanjšala letošnjih proračunskih sredstev za programe športa. Hvala Bogu, ne. Lahko rečemo, da v letošnjem proračunu za šport ostaja denar skoraj, mislim, več kot v lanskem letu. Za 100.000 evrov se je povečalo sredstvo na nadpreprečnih dosežkih. Tako da hvala Bogu, da mestna občina prepozna pomen športa v lokalni skupnosti. Verjamem, da če tega ne bi bilo, da bi pomenilo zaradi tega tudi marsikatere športne zgodbe konec. Športna zveza Velenje sodeluje tudi v mednarodnem projektu STAR, ki ga sofinancira Evropska unija. Namenjen pa je preprečevanje radikalnega vedenja med mladimi športniki in športnicami. Trenutno smo v drugi fazi projekta.
ki se nanaša na razvoj delka za krepitev zmogljivosti športnikov in športnic. Cilj mednarodne šole je, da športni trenerji in sami športniki med sabo se izmenjajo izkušnje, kar bo seveda, bom rekel, pomagalo na sami strokovni bazi treniranja med njimi. Športna zveza Velenje seveda podpira tudi zadnjo akcijo Tečem za šport, prav tako sodeluje v projektu Slovenska bakla. Slovenska bakla je zastavljena seveda strani Olimpijskega komiteja Slovenije in mi kot pridružena članica Regijska pisarna in Športna zveza podpiramo tudi ta projekt. Zastavljen je v kontekstu, da bom rekel repliko Olimpijske bakle, Slovenske bakle ponesemo čez vse občine Slovenije. Začelo bi se najseveda zdaj zaradi COVID situacije se je prestavilo z 22. aprilom. Gre čez vse občine, v Velenje oziroma našo regijo, ki je pokriva Športna zveza Velenje, pride 15. 14. julija in končamo v Velenju 16. julija. Seveda je zamišljeno tako, da bo to baklo spremljalo število športnikov, športnic, strokovnih sodelavcev. V tem trenutku žal ne morem povedati, na kakšen način, glede na to, da ta COVID situacija spreminja pravila iz tedna v teden. Jaz verjamem, da tudi letošnje olimpijske igre bodo. Seveda se vsi na nek način prilagajamo tako športnice, športniki kot organizatorji. Jaz verjamem, da bomo tudi slovensko baklo, ki bo šla tudi čez naša mesta, izpeljali tako kot že pred leti. Šport je vsekakor rešitev, ne problem, poudarjajo vsi, ki delujejo na tem področju. Čas velikonočnih praznikov je kulturno društvo Međimurje Velenje počastilo z razstavom Vuzem na gruntu. Kulturno društvo Međimurje ima v Velenju večletno zgodovino. Kulturno društvo Međimurje deluje 24. leto, pravzaprav 7. april je bil prvi dan, ko so se 97. leta, ko so se zbrali prvi Međimurci in odločili, da ustanovijo društvo. 13. junija pa potem ustanovna skupščina. Seveda pa delovanje društva vsa ta leta ne bi moglo biti tako uspešno, če ne bi bilo pomoči mestne občine Velenje, potem delujemo oziroma financirana tudi JSKD in pa Republika Hrvaška. Združuje ljudi, ki ohranjajo kulturo, tradicijo in medsebojno sodelovanje. Danes šteje nekje 145 članov in se vsa ta leta razvija in vedno več imamo tudi skupin, ki delujejo pod okriljem. Ali manj že kar od začetka delujejo naši tamboraši, potem tudi folklorna skupina, kulinarična skupina, ki je pravzaprav ena popularnejših, potem zadnja leta pa tudi telovatke, ki so tudi del kulinarične skupine, pa potem še dramska skupina, tako da imamo kar pester izbor. Njihov program skozi leto je pester in bogat. Korona nas je malce ustavila z delovanjem čisto v javnosti, pa vendar doma smo delovali to leto, pa tudi se pravi leto 2020 in v leto 2021 nekaj doma, potem tudi razstave, posebej likovna razstava Kolonija, ki je vsako leto, že 14. bo letos, je delovala preko spleta so ustvarjali likovniki doma. Razstava je bila potem decembra in januarja v Vili Bianca. Ko se bodo, verjamem, da se bodo sprostili ukrepi, imamo po planu bolj ali manj vse prireditve, ki so bile do zdaj. Se pravi, proščeje nekje je bilo junija, morda bo malce kasneje, potem Kolonija tudi v avgustu, septembru, letos pa morda tudi srečanje tamboraških skupin Hrvaških društev v Sloveniji. Tokrat so v svojih prostorih pripravili zanimivo razstavo ročni del članice Marije Bahun. Samo čas mi veliko pomeni, ko održavamo toto našo tradicijo, zagorsko, međimorsko. In članica sem že eno 5 let, sem zelo zadovoljna s tem društvom. Vsi smo taki, da imamo svojo tradicijo in da jo spoštujemo in da jo hočemo voditi naprej. Avtorica se predstavlja z velikonočnimi deli.
Razstavo sem naredila vse, tak kak smo v času imeli doma jajčka, samo zdaj je bolj nekaj moderno, se jajca stiroporova oblačijo, se z špagom jajca oblikujejo, tako da vse razne načine, ani? Tako, ene naše so tudi članice društva prispevale pobarvane pirhe, jaz sem delala kar neki na plastiki, neki na stiroporu, tako da je neki čist malo drugače, malo bolj moderno. No? Razstavo si je možno po predhodnem dogovoru ogledati ob upoštevanju vseh ukrepov. Torej, društvo deluje že kar nekaj let na Kersnikovi v Velenju, torej nasproti, ali pa blizu Stare Name, tako kot jo imenujemo. Ta razstava je pa te dni po veliki noči na ogled, lahko si jo pa člani, pa tudi ostali Velenčani in tisti, ki se morda peljete skozi Velenje, ogledate dopoldne med 11. in 12. in popoldne med 5. in 7. Člani in članice Kulturnega društva Medžimurje srčno upajo, da se bodo lahko spet kmalo družili in pripravili tudi kakšno zanimivo prireditev. Mojstrica domače in umetne obrti Lotka Nenadič iz Dravograda niti v času epidemije koronavirusa ne počiva. V zadnjih 40 letih je v domačem kraju vsaj dvakrat na leto pripravila razstavo. Kljub temu, da lani in letos to ni bilo mogoče, so iz poznjenih rok spet nastale številne umetnine. Gospa Lotka je enostavno ženska pri mnogih ročnih spretnosti, ki z leti ne usihajo prej nasprotno. V veliko pomoči je vsa ta leta mož Vitko, ki rad priskoči, ko ga žena potrebuje. Skupaj sta nepremagljiv par, ki se ne boji niti korone. Pa gledam, nisem imela materijala, to orhideje so mi bile hin, pa sem tiste ljubje oprala, posušila, pa sem začela lepiti gor. Morala sem si narediti okence, vrate, stopnice, vse gor, lučke not. Teda za ne tri take hišice sem naredila, čist preproste. Lotka pove, da je bilo v zadnjem letu dni nekoliko teže nabaviti material, ki ga je potrebovala. Ker pa je imela narejen načrt, to ni bilo težko. Vedno sem pazila, kdaj so kire trgovine odprte, pa da sem imela tudi pomoč. Da mi je kira pomagala, mislim, da sem naročila, da mi je prinesla kira Slovengradca, ko mi nismo mogli iti. Teda sem si vedela, gledala, da imam dost materijala. Najraje sem pa počela to zdaj z slami, izrezovanje slame pa lepljene gor na pirhe, prazne pirhe. Malodušja naša mojstrica enostavno ne pozna. Ja, da bom strajala, dokler se da, pa enkrat se bo že odprlo to, da bom lahko pokazala. Zalepiš, malo butneš, se kar odkrhne, pa zopet ponovno rezati. Teda res, lepe so pa. Bogataj bi mi sigurno rekel, da imam prav. Ko to je res tista umetnost, ko je, ko oni upoštevajo. Sestavljenke sem naredila, mislim, voščilnice, izrezane pa sestavljala. Teda res, vse, kar sem se spomnila. Vsem ljudem Lotka polaga na srce naslednje. Pa da se ne bojijo virusa, se začnejo ukvarjati z ročnem delu, ko je dosti kira ne zna, pa prične delati, pa se bo naučila, pa bo strajala tako dolgo, da se nauči. Ja, sama, tako sem gledala v revije, ti vidiš sliko, samo moraš pa je sliko prinesti na predmet. To velikost, pa vse. Sami načrti za vnaprej so sila smeli. Zdaj naprej se pa že bom začela pripravljati za Božič. Da spet nekaj čist novega ustvarim. Je treba mize na novo narediti, mislim, ukrasiti, smrekco ukrasiti, pa neke spominke tudi narediti. Za nadaljevanje tradicije na tem področju se ni zabati. Ja, mam, pride mi pravnukinja na obisk, pa reče, babica, gremo zdaj gledati tvoje stvari, kaj si naredila od zadnjega, kar sem videla. In ona res izbere res vse tisto, kar bi bogataj povedal, da je res pravo. Da ne sme se bleščiti, ne sme biti bleščice, vse tako po naravni poti, pa material. In kakšen je recept za uspešno življenje? Ja, da rad delaš, ali delaš v stanovanju, ali delaš ročna dela, ali delaš na vrtu, vse me privleče. Tako da res, uživam. Ali sem na vrtu, uživam,
ko pridem domov, spet krv v roke. Ja, pa naredila sem okrasitev steklenic, sem skrišcem izšivala take predpasnike, da lahko oblečeš ga na steklenico, kot za darilo. Gospa Lotka si želi, da bi lahko že kmalu spet razstavljala, kajti 40-letna tradicija se mora nadaljevati. Ja, da bi se enkrat to prekinilo, pa da bi se spet ljudje družili pa hodili naravi, tako treba. Če je naša umetnica še nedolgo nazaj material za svoje delo kupovala v Avstriji, je tega zdaj dovolj v Sloveniji. Njen hobi ostaja način bivanja, vrhunski izdelki pa so samo pika na i izjemnemu življenju, ki naj traja in traja. Drage gledalke, cenjeni gledalci, končana je osrednja informativna oddaja dneva, sobotni VTV magazin. Hvala vam za najboljšo družbo, lep preostanek večera in nasvidenje.